Kako ste se z rakom trebušne slinavke srečali vi? S presenečenjem. Mislil sem, da imam težave z jetri ali pa žolčem. Postal sem rumen, svetlo blato, temen urin. To se je vleklo en mesec, potem so me končno prepričali, da sem šel svojemu zdravniku in potem sem šel direktno v urgenco. In v 4 dneh sem bil že na operacijski mizi. Tako hitro je šlo. In pred koliko časa se je to zgodilo? To je bilo leta 18, kaj bo to, prve dni aprila. In kakšno je trenutno vaše počutje? Verjetno ste s ključnim delom zdravljenja že končali? Pravijo, da ja. Jaz upam, da to drži. Seveda se ne bi hecal z mano, dosledno sem upošteval vse navodila na onkološkem, imel sem izjemno podporo prijateljev, družine, resnično vsi so se trudili zame. In zdaj sem po kemoterapiji, po obsevanju, je zdaj že minilo 9 mesecev. Tako da sem že 2 kontrole vmes, ki so pokazali, da je vse v redu. Jaz upam, da pri tem ostane. Trudim se še naprej. Pa morda še to vprašanje. Se je potem, ko ste izvedeli za to diagnozo, vaš pogled na življenje, pa tudi na osebno skrb za zdravje spremenil? So se spremenile morda tudi prioritete na vrednostni lestvici, ki ste jih imeli poprej in ki jih imate zdaj? Nekoliko, ja, sigurno. Najvažnejše mi je to, da družina ne trpi zraven tega. Družina dejansko najbolj trpi. In da bi družina čim manj trpela in da če se bi zgodi tisto najhujše prehitro, da ne bom družino opustil v kakšnih težavah zaradi tega ali kakorkoli. To je najpomembnejše. Dejansko ne moram več početi istih stvari kot prej. Moral sem malo umiriti žogo, bi se reklo. Ampak ni nič hudega v tem. Sem se prilagodil, fizično ne zmorem več to kot prej. Delam neke druge stvari, ki sem jih hotel že prej začeti, pa jih nisem. Delam, imam dovolj, ni problem glede tega. Ja, prioritete so pa mogoče malo drugačno stavljene. V prvem planu je družina, ki mogoče prej bi pa posel. Ampak verjetno lahko rečete tudi to, da bolezen pa naj bo še tako huda, vsaj v tistem prvem hipu, ni nekaj, kar bi človeku preprečilo, da bi še naprej užival v življenju. Morda malce drugače, pa vendarle. Mogoče sem jaz drugače imel to kot večina, kot se pogovarjam. Mislim, rak je stigmatiziran že itak. Na slinavki, če nekomu samo meniš, da ga imaš, se samo, kar je, vemo kaj, zakaj ne. In jaz tega nisem nikoli skrival in sem povedal vsem. In potem tudi vidiš, koliko težav ima ljudje za zdravje tega onga in nisi več zaradi tega že ne osamljen. Nisi potisnen v nek kot, jaz imam pa raka in čakam, da me bo pobralo. Niti nisem o tem razmišljal. Mislim, da sploh nisem po nobeni depresiji, kar se tega tiče. Ni mi bilo to, recimo, verjel sem v pozitivno usodo. Tako.